Eden izmed ciljev naše okoljske politike je tudi zmanjševanje količin odpadnih nagrobnih sveč in s tem povezano ozaveščanje občanov in širše javnosti. Pri zmanjševanju porabe sveč lahko največ naredimo občani sami. Posledice prekomerne uporabe vidite za mano. Pojavljajo se težave tako pri zbiranju, kot tudi pri predelavi sveč. Velikanski kupi odpadnih nagrobnih sveč, ki se kopičijo na naših deponijah in ki jih nihče ne odvaža, nas opozarjajo, da je nekaj narobe. Naredimo korak za več okolja in prižgimo svečo manj. Iz vsake nove sveče nastane odpadna sveča. Je lahko teh odpadkov manj?